ministrska ekipa. Lahko si mislite, da je sprejem take naloge zdaj v vsakem primeru, skoraj v vsakem vidiku nehvaležen. Jaz ljudi, ki mi ponujajo, da bi sodelovali z menoj, pa po mojem ne ustrezajo mojim pričakovanjem glede referenc. To je dejstvo, da lahko brez dolgega uvajanja zelo praktično prevzamejo vajeti svojih ministrstv v roke, ne sprejemam. Moram pa imeti določen čas in tudi seveda prostor za pogovor o prioritetah s tistimi, ki so kljub temu, da si od prevzema neke mesečne ministerske funkcije ne morejo prizadevati veliko, razen številnih kritik javnosti praviloma. Sem in tja tudi kakšne pohvale, da se dogovorimo, zakaj je to vredno in zakaj so pripravljeni svoj ugled, avtoriteto, profesionalno in strokovno, tvegati za to, da pridejo za recimo pol leta v vlado. In to v vlado, ki je manjšinska, ki bo imela zelo trdo delo, bolj trdo kot kadarkoli v tem mandatu. In sem na dobri poti, da to ekipo kmalo tudi sestavim. Potem pa seveda morata o tem odločiti še organa obeh koalicijskih strank in potem roma moj predlog v državni zbor in na paket vežem zaupnico, tako kot se je bilo to zgodilo, mislim, da leta 2000, ko je predsednik Drnovšek ravno enako, takrat državni zbor ni izglasoval njegove zaupnice.